Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kot je že bilo omenjeno, bomo skušali pač predstaviti neke res temeljne aktivnosti koalicije S pri uresničevanju njenega cilja za takojšen in popoln dostop do znanstvenih del. Koalicija S, kot rečeno, je bila ustanovljena v letu 2018 in predstavlja neko neformalno združenje nacionalnih in mednarodnih organizacij in financerjev raziskovalne dejavnosti. Nastala je s podporo Evropske komisije in tudi Evropskega raziskovalnega sveta, ki je pa kasneje to podporo, to se pravi lani poleti, to podporo formalno umaknil, vendar zasleduje cilje pač na nek drugačen način. S tem se ni pač nekako izključil, ne, iz koalicije S. Torej, koalicija S, delovanje koalicije S ni utemeljeno na nekih pravno zavezujočih dogovorih in aktih, ampak temelji na neodvisnem sodelovanju in samostojnosti članic. To je zelo pomembno, zaradi tega, ker se članice pač nahajajo v različnih nacionalnih okoljih in nimajo vse pravzaprav enakih izhodišč za začetek uvajanja načel načrta S. Torej, v Sloveniji je članica koalicije S javna agencija za raziskovalno dejavnost, sicer pa koalicijo trenutno sestavlja 25 nacionalnih in mednarodnih financerjev raziskovalnih dejavnosti. V njej niso vse članice Science Europe, ne, to je zanimivo. Nekatere se za to članstvo niso odločile, so pa mnoge zelo pomembne mednarodne inštitucije, kot je Gates Foundation, pa Wellcome Trust in Svetovna zdravstvena organizacija in podobno. Krovno telo koalicije, samo še to omenim, no, je Leaders Group, ki ga sestavljajo pač direktori financerk in člani institucij, predseduje pa mu predsednik Science Europe. Sedež ima sama koalicija v Strasbourgu pri Evropski znanstveni fundaciji. Predstavniki članic pa sodelujejo v različnih delovnih telesih in delovnih skupinah, ki skrbijo za izvajanje pač aktivnosti same koalicije. Torej, ključni cilj koalicije S je seveda začetek leta 2021, ko se začne izvajati načrt S in njen cilj je, da bodo od letos naprej vse znanstvene objave, ki nastajajo kot rezultat raziskovalne dejavnosti podprte sredstva javnega ali zasebnega financiranja, objavljene v odprtem dostopu, v znanstvenih revijah ali na platformah za odprto objavljanje, ali pa bodo takoj brez časovnega odloga in ustrezno dostopne v ustreznih repozitorijih. Torej, te aktivnosti seveda tega cilja ni možno uresničiti v kratkem času, zaradi tega so pred koalicijo res mnoge aktivnosti, ki jih nekako začrtajo načela načrta S. Načrt S ima 10 načel, ki se nanašajo predvsem nekako na dolžnosti ali nekako na naloge, ki stojijo pred avtorji in pa tudi na naloge, ki jih morajo nekako izpolniti financerji, da bodo ves ta prehod pospešili in tudi omogočili. Torej, avtorji oziroma njihove matične institucije ohranijo avtorske pravice in vsa znanstvena dela dovolijo za nadaljno uporabo pod odprto licenco. Najboljše seveda z licenco Creative Commons, priznanje avtorstva, ki je pač najširša, ki dovoljuje najširšo možno uporabo poleg seveda odprte licence v javne domene. Financerji bodo tudi vzpostavili stroge in kar zahtevne kriterije, ki jih morajo izpolnjevati te razni mediji, kjer se bo dogajalo odprto objavljanje, zato da pač zagotovijo še vedno kakovost, kot je v navadi pri znanstvenem objavljanju. Podpirali bodo tudi vzpostavitev novih revij, platform in podobnih medijev, kolikor bo to potrebno, in pa prevzeli bodo stroške objavljanja, kadar bodo tega prišlo, tako da stroški ne bodo bremenili
posameznih raziskovalcev, na ta način bodo tudi raziskovalci nekako izenačeni v svojih možnostih objavljanja. Financerji bodo podpirali raznolikost poslovnih modelov v odprtem dostopu. Plačilo odprtih objav naj bi bilo v bistvu skladno z vrednostjo storitve, ki jo založnik izvede, in se bodo tudi financerji trudili, da bodo skrbeli za transparentnost teh založniških storitev in imeli nekakšen pregled nad njimi. Nadaljna naloga financerjev bo, da bodo skrbeli za transparentnost pri izvajanju odprtega dostopa v samih inštitucijah in raziskovalnih organizacijah, s tem, da bodo skrbeli za usklajevanje različnih politik in strategij in praks. Načrt S govori, da ta načela veljajo za vsa znanstvena dela, hkrati pa nekako poudarja, da so specifike objavljanja na področju znanstvenih monografij, pa tudi raziskovalnih podatkov drugačne, in zato je pač potrebno več časa in drugačni pristopi, da se bo pač tudi tukaj zadeva premaknila hitreje. Ključno načelo je tudi, da financerji ne bodo podpirali objavljanja v hibridnih revijah, izjemoma le v primerih, v torej v nekem prehodnem obdobju, v primeru tako imenovanih preoblikovalnih dogovorov. To bomo potem kasneje še obrazložili, kaj to pomeni. Financerji bodo seveda tudi spremljali izvajanje zahtev in jih tudi po potrebi sankcionirali na nek način, kot ga bodo pač izbrali. Seveda je najboljše ne sankcioniranje, ampak spodbujanje še vedno. Eno izmed najpomembnejših načel, ki se pa tiče tudi dolgoročnega dela, je pa sprememba vrednotenja in financiranja raziskovalnega dela, sprememba teh načel, ki se sedaj izvajajo mogoče ponekod bolj na kvantitativni podlagi, ne, na podlagi nekih faktorjev vpliva in podobno, ki se nanašajo na revijo ali pa na založnika. Skratka, zgodil naj bi se premik k kvalitativnem vrednotenju. Tukaj omenjamo lahko deklaracijo Dora, ki jo pač verjetno mnogi že poznate, ki pač predstavlja neke temelje za ta prehod. Takojšen odprti dostop do znanstvenih objav, torej takoj ob izidu same publikacije in s kar najširšimi dovoljenji za nadaljnjo uporabo, v skladu z načrtom S omogočajo tri načini. In sicer bomo kar poimenovali, tako kot smo jih predvsej navajeni, uporabljati izraze zlata pot in pa zelena pot. Torej, prva pot je objava seveda v zlatih, odprto dostopnih revijah ali objava na platformah za odprto objavljanje, ki pomeni dostopnost originalnega založniškega, originalnega članka. In članice koalicije S bodo seveda podpirale to vrstno objavljanje, tudi finančno. Druga zlata pot, ki je pa nekoliko zbledela zlata pot, a ne imenujemo pravzaprav hibridna zlata pot, gre pa za objave v odprtem dostopu v naročniških, torej hibridnih revijah, ki proti plačilu omogočajo odprto dostopnost le posameznim člankom. Ta zlata pot je po principih koalicije S v bistvu neke prehodnega značaja in je pravzaprav dovoljena le v primeru preoblikovalnih dogovorov. Članice koalicije S jih sicer lahko podprejo s nekim sofinanciranjem, vendar tudi tukaj gre za omejeno časovno dovoljenje, skratka ne kar v neskončnost. Zadnja pot pa predstavlja tako imenovano zeleno pot, kajti koalicija S ne želi se izogniti tej poti, a ne, in predstavlja objavo v zaprtem dostopu, se pravi v naročniški reviji, originalni članek ni odprt za javnost, a ne, vendar avtor lahko svoj končni recenzirani rukopis sprejet v objavo shrani v repozitorij brez časovne zapore in pa z uporabo in pod licenco Creative Commons priznanje avtorstva.
Tukaj je koalicija S naredila nek zelo zanimiv korak, uporabila je tako imenovano, torej pripravila oziroma je nekako ustvarila tako imenovano strategijo ohranjanja avtorskih pravic in tudi vedno poudarja, da ne bo podpirala plačevanja objav v hibridnih revijah. Torej, zlata pot, ki je najbolj zaželena, je seveda objavljanje v zlatih, odprto dostopnih revijah in tukaj pravzaprav ni kakšnih posebnih dodatnih kriterijev, razen teh, da morajo tudi zlate revije izpolnjevati kakovostne kriterije za znanstvene revije, to se pravi strokovni pregled, recenzije, oblikovanje, zagotavljanje, ne vem, transparentnosti in podobno, ne. In najbolj se zanaša koalicija S pač na revije, ki so indeksirane kot verodostojne, no, kot verodostojne revije za to vrstno objavljanje, pač predstavlja revije, ki so indeksirane v imeniku Directory of Open Access Journals. Vsekakor je tukaj potrebno poudariti, da načrt S podpira različne poslovne modele, to pomeni absolutno tudi take, ki objavljanje financirajo na drugačen način, ne z zaračunavanjem avtorjem. To so razne inicijative, tako kot subscribe to open ali pa recimo razni offseti, ne vem, scope in podobno. In pa seveda obstajajo tudi tako imenovane diamantne revije, ki ne zaračunavajo stroškov objave. Glede objav na platformah za odprto objavljanje, koalicija S podpira seveda tudi finančno nastanek takih platform, ki bi raziskovalcem omogočile enakovredne objave na način, ki tudi omogoča kakovostne kriterije za znanstvene objave. Tako je na primer Evropska komisija nedavno ustanovila platformo Open Research Europe, ki bo omogočala prejemnikom sredstev na programu Obzorje 2020 in Obzorje Evropa brezplačno objavljanje, seveda pa bo omogočala odprt recenzijski postopek in pa transparentnost. Tako da je tu pač znanstveni kriterij definitivno zajet. Druga pot objavljanja, ko je dostopen originalni znanstveni članek v neki reviji ali pa v reviji, predstavlja pravzaprav pot, ki jo omenja ki se nanaša na osmo načelo, torej na objave v hibridnih revijah. Te revije vemo, da pač lepo izkoriščajo status založnikov, ki služijo pravzaprav na dva načina, z naročinami na njihove revije in pa tudi z financiranjem posameznih člankov, katere založniki potem odprejo znotraj določene revije. Vsekakor je ta pot časovno omejena v načrtu S in po letu 2024 bo koalicija S analizirala dosežene cilje in seveda prilagodila svoje nadaljne smernice. Nekako pod te preoblikovalne dogovore razumemo dve možnosti, torej objavljanje v tako imenovanih preoblikovalnih revijah ali pa v okviru preoblikovalnih pogodb. Oba načina predstavljata nek način prehoda na pokrivanje stroškov objavljanja namesto pokrivanje stroškov za branje revij, vendar se pa mogoče nekoliko med seboj razlikujeta, ker recimo transformativna revija pomeni globalni prehod, se taka revija bo po prehodnem obdobju v celoti odprta, se pravi, bo postala zlata, odprto dostopna revija, ne glede na to, odkot bo raziskovalec pač prišel in želel nje objaviti. Preoblikovalna pogodba je pa mogoče malo bolj lokalni prehod, ne, ker je vezana na neke dogovore med založnikom in pa med neko inštitucijo, ki sklene pogodbo za objavljanje v založnikovih revijah. Torej, koalicija S za preoblikovalne revije
objavlja na svojih spletnih straneh kriterije, ki jih mora nek založnik izpolniti in tudi, da pridobi status in se nekako prijavi v preobrazbo, v tak odprti dostopen model. Kriterij seveda je najprej delež odprtih objav. Na letni ravni ne bi bil to v absolutnem 5% v absolutnem znesku oziroma 15% relativna rast letna odprtih objav in ko bi delež odprtih objav doseže 75%, naj bi ta revija pač spremenila svoj model v odprto dostopni model. Hkrati mora revija izkazovati transparentnost stroškov objavljanja in pa mora tudi sorazmerno zniževati naročnine, izpolnjevati mora pa tudi vsa tehnična priporočila in zahteve za objavljanje. Nekateri založniki so že pristopili preobrazbi revij in na spletnih straneh policije S lahko pač sproti zasledujemo, kako ta nabor založnikov raste. So pa zanimivi pristopi, recimo nekatere velike založbe, kot je Springer Nature, so prijavile kar praktično svoj kompleten portfolio naslovov, ne, hibridnih naslovov, medtem ko je Elsevier se odločil za drugačno politiko, v bistvu je prijavil samo 160 revij, ki pravzaprav so to revije, v katerih je največ objav avtorjev, ki prihajajo v stranic koalicije S. Ne. Tukaj so sigurno za tem stojijo neke, bom rekla, neke namere založnikov in se bo šele pokazalo tudi, kakšne posledice bo to pač imelo na sam prehod, a ne, teh revij v odprti model. Transformativne pogodbe se ravno tako nanašajo na objavljanje, na dogovore za objavljanje v hibridnih revijah. Tukaj pa gre za licenčne pogodbe, ki jih izpogajajo konzorci in inštitucije in tudi financerji, založniki znanstvene periodike in jih imen, poznamo pod imeni publish and read oziroma read and publish. Cilj to vrstnih pogajanj je seveda čim bolj neutralen prehod od plačevanja naročnin oziroma branja k plačilu objav. Taka pogodba zajema določeno število vaučerjev, nekatera lahko tudi neomejeno, v dogovorjenih naborih revij založnika za korespondenčne avtorje inštitucij podpisnic takega dogovora. Torej, korespondenčni avtorji z teh inštitucij, ki bodo želeli objaviti v takih revijah, bodo po nekem precej poenostavljenem postopku založniku sporočili, da so pač člani nekega konzorcija in bo taka objava pravzaprav pri založniku za avtorja brezplačna. Koalicija S tukaj ne popušča, bom rekla, pri kriterijih glede samih pogodb in zahteva oziroma predpostavlja, da so preoblikovanje pač tiste pogodbe, ki so usklajene s smernicami inicijative Efficiency and Standards for Article Charges. In te pogodbe so tudi potem registrirane v tem ESAC registri transformativnih pogodb. Tudi tukaj velja, da bo zadeva časovno omejena. In pa še eno pomembno dejstvo, je potrebno opozoriti eno pomembno dejstvo, da licenčne pogodbe, ki omogočajo popuste na plačilo objav, niso preoblikovalne iz čisto preprostega razloga, ker poleg že siceršnjega plačila na naročnine licence za branje, bo tak konzorcij oziroma bo taka inštitucija še dodatno potrebovala sredstva za odprto objavljanje. To pa ni cilj. Ne? Zadnja pot, ki je pa v bistvu nikakor ne želi koalicija S spregledati oziroma onemogočiti oziroma nekako pozabiti na njo, je pa zelena pot. To je pot, ko avtor objavi v naročniški reviji v zaprtem dostopu in potem shrani svoj končni recenziran rokopis, sprejet v objavo v repozitorij. Koalicija S tukaj seveda strogo zahteva, da so tudi te
recenzirani rokopisi dostopni takoj ob objavi, ob izidu originalnega članka, pod odprto licenco Creative Commons in pa v ustreznem repozitoriju. Kot poznamo iz dosedanje prakse, založniške politike večine založnikov to vrstnih zahtev seveda ne podpirajo. Ne? Sploh ne licenc in tudi ne takojšnjega odprtega dostopa, mnogi zahtevajo embargo, mnogi založniki niti ne omogočajo kakršnekoli licence na takem objavljenem delu, zato mnogokrat govorimo, da gre pravzaprav bolj za prosti dostop, ne pa za odprti dostop, ki bi tudi definiral možnosti nadaljne uporabe. Zato je koalicija res oblikovala strategijo Rights Retention Strategy, ki jo nekako prevajamo v strategijo ohranjanja avtorskih pravic ali pa strategijo ohranjanja pravic, ki bo avtorjem pač omogočila, da bodo tudi po tej poti lahko izpolnili zahtevo financerja za takojšnjo odprto dostopnost objave. Torej, princip te strategije je, da avtorji obdržijo materialne pravice in založniku pravzaprav dovolijo objavo originalnega članka. Financerji bodo to izvajali tako, da bodo principe Rights Retention Strategy upeljali že v same razpise za dodelitev sredstev financiranja in sicer bodo od avtorja zahtevali, da ob oddaji rokopisa založniku uporabijo pač neko besedilo, nek osnutek je predlagan pač sledeč, da je raziskavo, to raziskavo je v celoti ali delno financiral pač financer ta in ta, v skladu s pogoji odprtega dostopa, po pogodbi o financiranju je avtor že dodelil licenco Creative Commons na avtorjev končni recenzirani rokopis, ki izhaja iz tega dela. Torej, princip oziroma podlaga je pravzaprav razmislek, da avtor, ki je imetnik avtorskih pravic, dodeli licenco na svoj rokopis ob oddaji in taka licenca ima pravno prednost pred katero koli kasneje je dodeljeno licenco na objavo, pa tudi pred določili morebitne pogodbe o objavi s prenosom avtorskih pravic, kadar bi le to založnik pač zahteval od avtorja, kot smo že kot smo pač sedaj vajeni, ne, pri naročniških revijah. Infografika, ki jo je objavila koalicija S, lepo ponazarja pravzaprav korake. Te strategije najprej mora narediti spremembo na svoji strani financer. V razpisu in pa tudi v pogodbi o dodelitvi sredstev bo moral eksplicitno pač napisati to zahtevo in od avtorja zahtevati, da pač financerju, pardon, založniku to tudi sporoči ob oddaji članka. Potem bo avtor pri oddaji avtorja obvestil, da njegov rokopis, da mu oddaja rokopis pod licenco CC BY v skladu z zahtevami svojega financerja in da mora pač rokopis tudi dejansko biti dostopen potem v repozitoriju brez embarga in s tako licenco. Na to pa pač seveda pride še tretji deležnik v tem procesu, to je pa založnik, ki dejansko sedaj je postavljen pred dejstvo, da mora svojo siceršno politiko za samo shranjevanje oziroma samo arhiviranje spremeniti in da mora pogodbe o objavi prilagoditi tej strategiji ohranjanja pravic. Torej, koalicija S je založnike intenzivno obveščala, to lahko zasledimo tudi na spletnih straneh, a ne, z različnimi webinarji in tudi pozivi in jih je pozvala, da prilagodijo svoje politike, vendar so se do sedaj odzvalile redki in objavili spremembo politike samoarhiviranja. Nedavno je bil zelo odmeven primer American Association for the Advancement of Science, ki je za vso svojo družino revij sprejela spremembo politike odprtega dostopa in bo
avtorjem, ki prihajajo iz članic koalicije S, za obdobje enega leta pač omogočala uporabo Rights Retention Strategy. Tukaj je pomembno dejstvo, da založniki v bistvu morajo nekako odreagirati, ne? Vendar do zdaj še nobeden od njih ni sporočil, da bo sistematično recimo zavračal prispevke, ki bodo imeli dikcijo, da pač avtor želi, da avtor pač gre po poti strategije ohranjanja avtorskih pravic in bo objavil svoj rokopis brez embarga z licenco v repozitoriju. Tukaj je pač potrebno opozoriti, da in pač lahko tudi mogoče zasledimo, če spremljate različne bloge in spletne pač spletno omrežja, da se pojavljajo različni skepse oziroma dvomi oziroma bojazni, kakšna posledice lahko imajo avtori, ki bodo uporabili to pot. Predvsem nasprotujoče si politike financerjev pa založnikov ne lahko povzročijo, da bo avtor podpisal, da bo imel avtor v žepu sredstva po pogodbi s financerjem, ki zahteva od njega nekaj, kar mu založnik s pogodbo o objavi ne dovoljuje. Lahko se bo zgodilo, da bodo založniki zavračali avtorje oziroma prispevke s takimi pogoji, ali pa bodo vsaj poskušali preusmeriti objavo in jih bodo pač usmerili v plačevanje. Ne? Pojavljajo se že prakse, da založniki, ki so vajeni, da recimo za določene močnejše inštitucije že sklepajo posebne pogodbe o objavi za njihove avtorje, recimo, ne vem, koliko je za, tako kot Wellcome Trust, recimo imajo mnogi založniki drugačno pogodbo o prenosu avtorskih pravic ali o objavi v odprtem dostopu in podobno. No? In se bo zgodilo, da bodo pač pritiskali na avtorje, naj vendar plačajo, naj to obljubijo. Ne? Skratka, avtorji tukaj lahko ostanejo nekoliko praznih rok in v hudih škriptih. Poleg tega pa lahko prihaja tudi do različnih pravnih problemov zaradi samega nespoštovanja podpisanih pogodb. Če bo avtor recimo spregledal in bo pogodbo podpisal, pa bo šele kasneje ugotovil, da je v bistvu deloval napačno. Torej, članice koalicije S torej niso pravno zavezane k nekako soglasnemu uresničevanju, ampak imajo popolnoma samostojne in proste roke pri izvajanju načrta S. Tako so različne članice različno začele s samim izvajanjem, in tudi nekatere že implementirajo tudi strategijo ohranjanja pravic v svoje instrumente, v instrumente za financiranje, nekatere pa še ne. Prav tako nekatere že zahtevajo za objave, vse objave, ki bodo pač nastale na njihovih projektih po 1. januarju 2021, že pogoje za odprti dostop v skladu z načrtom S, nekatere pa šele takrat, ko bodo pač nastale iz na novo razpisanih projektov, ki se začenjajo z letošnjim letom. Tako je koalicija S pač objavila na svojih spletnih straneh Implementation Roadmap of Coalition S Organizations. Ti podatki se bolj ali manj uspešno osvežujejo, sprotno osvežujejo. Pomembno je, da se zavedamo, da se vsa ta dejstva, ali je neka članica že začela z uveljavljanjem strategije ohranjanja pravic, torej ali je early adopter, to že začela, oziroma ali bo nek zamudnik, kot je adoption to follow, in pa ali bo plačevala objave v transformativnih revijah, vsa ta dejstva pač pomembno vplivajo na izbiro oziroma na odločitve lahko raziskovalcev,
pri tem, v katerih revijah bodo oni pravzaprav lahko objavili in s tem izpolnili zahteve svojih financerjev. Torej, koalicija se pač zaveda, da je to, da je preplet vseh teh pogojev, različnih pogojev na strani financerjev, pa tudi na strani založnikov, za avtorjev nek zelo zapleten klopčič, ki ga morajo nekako znati odmotati. Ne? Zato je pač pripravila spletno orodje in tu je objavila spletno orodje Journal Checker Tool, ki avtorjem omogoča, da preprosto samo z vpisom treh parametrov, to se pravi izbrane revije, njihovega financerja in pa svoje inštitucije, preverijo, ali je objava v izbrani reviji nekako v skladu z zahtevami načrta S. Delovanje tega orodja temelji na združevanju, kot je bilo rečeno, različnih zahtev načrta S, torej zahtev za licenco, za odprto licenco, za dostopnost brez embarga, za kakovost revije, za kakovost platforme, za transparentnost samega postopka in podobno. In pa podatkov, torej na implementaciji teh zahtev, ki so pa povezane s podatki iz različnih servisov, registrov in portalov, naprimer Directory of Open Access, potem upoštevajo seveda ISSN register revij, ESAC register transformativnih preoblikovalnih pogodb, potem še šifrant raziskovalnih organizacij, raziskovalcev in podobno. Kako Journal Checker Tool deluje? Raziskovalec pač izbere revijo, v kateri bi pač rad objavil in vpiše svojega financerja in svojo inštitucijo. Journal Checker je sicer zdaj še trenutno v beta razvojni fazi, tako da je potrebno biti pozoren, to bi rada pripomnila, no, da se še pojavljajo nekatere zelo nejasne interpretacije njihovih rezultatov ali pa tudi celo mogoče napake. In kot je bilo rečeno, je zdaj v pripravi še dodatna izboljšava oziroma preureditev nekaterih sporočilnih tekstov, razlaganih tekstov, ki bodo bolj jasne za končnega uporabnika, se pravi za raziskovalca. Recimo, če pogledamo primer neke revije založnika American Chemical Society, naše raziskovalne agencije in Univerze v Ljubljani, dobimo informacijo, da je pač ta kombinacija revije ustrezna. Vendar zakaj je ustrezna? Ne? Zaradi tega, ker gre za to, ker ima Univerza v Ljubljani s tem založnikom veljavno preoblikovalno pogodbo, ki je registrirana v ESAC, pač v ESAC registru pogodb. Če pa pogledamo primer recimo neke Elsevierjeve revije, Acta Materialia in pa iste kombinacije financerja pa inštitucije, pa seveda se vrne odgovor, da ta kombinacija ni ustrezna. Zakaj? Če pogledamo razlago, bomo videli, da je v bistvu to orodje, vidimo, da je to orodje preverilo neke informacije, ki so dosegljive na različnih servisih in je pač ugotovilo. Revija Acta Materialica ni transformativna revija, to se pravi, nima statusa preoblikovalne revije, Elsevier jo ni prijavil, torej ni ena izmed tistih 160 revij. Univerza v Ljubljani kot inštitucija, tudi financer, nima preoblikovalne pogodbe z založnikom. To tudi ni zlata, odprto dostopna revija. Politika revije, ki sicer dovoljuje samo arhiviranje, pa nikakor ni v skladu z zahtevami načrta S, ker zahteva embargo 24 mesecev, to se pravi 2 leti, in pa tudi neustrezno licenco. Ne omogoča uporabe licence CC BY. Torej, koalicija S oziroma načrt S želi predvsem podpreti tudi
na čim bolj jasen način, da bodo objave razpoložljive v medijih, ki bodo izpolnjevali tehnične smernice in druge zahteve za znanstvene objave. Zato je tudi objavila Technical Guidance and Requirements, smernice v Technical Guidance and Requirements, ki vsebujejo res kar precejšen nabor različnih zahtev, tako za repozitorije, kot tudi za same znanstvene revije ali platforme za odprto objavljanje. Natančneje seveda si jih lahko pogledate pač na spletnih straneh koalicije. Nekatere najpomembnejše seveda so, da absolutno morajo vsi ti mediji zagotavljati recenzijske postopke v skladu z veljavnimi založniškimi praksami založnikov na področju znanstvenega založništva. Takojšnjo odprtost objav zagotavljati morajo odprto licenco, ki je tudi strojno berljiva, uporabljati pač strojne identifikatorje, ne samo za znanstvene objave, ampak tudi za same avtorje, inštitucije in podobno. Metapodatki, to se pravi vsi metapodatki o objavah ali raziskovalnih podatkih ali pač kakorkoli, zahtevani metapodatki morajo biti dostopni v z licenco CC Zero, to se pravi v javni domeni, in morajo zagotovljati interoperabilnost in vsebovati osnovne podatke o financerju in programu oziroma projektu. Kakovost revij še enkrat je nekako prioriteta so revije, ki so registrirane v Directory of Open Access Journals. Tukaj je mogoče potrebno omeniti, da ni rečeno, če je revija pač registrirana v tem imeniku, da že izpolnjuje tudi zahteve načrta S. Tako lahko naletimo recimo na primer, ko bomo poskusili z Journal Checker Toolom, ali je ta naša revija izbrana ustrezna, ne, da bomo dobili odgovor, da ni ustrezna in čisto iz preprostega razloga, ker mogoče neka zlata, odprta dostopna revija, ki sicer zahteva ustreva mnogim kakovostnim kriterijem tega imenika Open Access Journals, ne uporablja ustrezne odprte licence. Recimo, če ne uporablja CC BY licence, je odgovor neustrezno. Tudi za repozitorije pač vse te smernice že navajajo določene kakovostne zahteve in kriterije. Naslednja velika naloga koalicije ES je tudi ta, da bo pritisnila na založnike oziroma nekako od založnikov zahtevala, da če že pričakujejo financiranje, ne, objavljanja v njihovih revijah, platformah ali medijih, drugih medijih, da bo zahtevala preglednost cen in storitev za založnikov. Ne glede na to, za kakšen model gre pravzaprav. Tako je koalicija S tudi pripravila v sodelovanju z založniki in drugimi deležniki smernice Transparency Frameworks and Guidance and Requirements, kjer so definirane različne storitve na strani založnika, ki so pač potrebne v celotnem procesu objavljanja in pa tudi že postavljen nek okvir za oblikovanje cen. Koalicija S je nekako priznala oziroma pripoznala oziroma privzela dve taki schemi teh za preglednost in bo od leta 2022 naprej bodo le založniki, ki bodo pristopili k eni od teh dveh možnih schem, upravičeni do sredstev s strani članic koalicije S, bodi si, da gre za sredstva za sklepanje preoblikovalnih dogovorov ali pa tudi za sredstva za plačevanje objav v preoblikovalnih revijah. Prav tako bodo tudi do konca letošnjega leta oziroma do decembra letošnjega leta bo koalicija S pripravila neko platformo, na katero bodo založniki sporočali
pravzaprav podatke, preko katerih bo možno preveriti njihovo transparentnost teh njihovih storitev in cen. Kako pa je zdaj pravzaprav stanje v Sloveniji glede začetka uvajanja načrta S in nekak pravzaprav pridružitve ostalim članicam koalicije S? Kljub temu, da je javna agencija za raziskovalno dejavnost članica koalicije S, še ni aktivno začela pač po korakih nekako ne, pripravljati pač vseh podlag za to, da bi že začela z zahtevami za odprto dostopnost po načelih načrta S. Glavna ovira pravzaprav je je nacionalna zakonodaja oziroma so podporni akti, ki bi pač omogočali, da se tako v zakone o avtorskih pravicah, o zakonu, o novem zakonu, o raziskovalni dejavnosti, potem tudi novi nacionalni strategiji odprtega dostopa, da, pač, da bi se povsod tam že vnesle zahteve tudi načrta S. Tako Slovenija je sicer članica širšega evropskega raziskovalnega prostora in pričakuje se seveda, da bo tako, da bodo vse zahteve financerjev na tem nivoju usklajene. To pomeni, da bo tudi tako program Obzorje Evropa, kot tudi nova nacionalna zakonodaja, da bo sta vsebovala podobne zahteve. Tudi če pogledamo koalicijo S in ta, to preglednico Implementation Roadmap, vidimo, da tudi druge članice koalicije S srečujejo probleme pri implementaciji. Ne, se srečujejo s problemi. Naj omenim recimo, da niso vse, tako kot tudi ne Slovenija, še najavile uvajanja strategije ohranjanja pravic. Med njimi recimo Finska, Italija, tudi Svetovna zdravstvena organizacija, ravno tako še ne britanski, torej UKRI, ker še čakajo na določene analize odprtega okolja, odprtega dostopa, ali pa jim nacionalna zakonodaja predstavlja tako velik problem, da predvidevajo, da bo prišlo do precejšnjih problemov, pravnih problemov in bo lahko prišlo do recimo tožb založnikov. Celo tako daleč, ne? Predvsem kot zadnje je pa najpomembnejše dejstvo, da vse te spremembe in zahteve za odprto objavljanje morajo v bistvu zajemati tudi vrednotenje raziskovalnega dela in dodeljevanje finančnih sredstev, kakor tudi karierno napredovanje raziskovalcev. Tukaj pa so naloge verjetno še nekoliko bolj zahtevne, zaradi tega, ker je pač potrebno spremeniti sedanje načine vrednotenja, kjer se na mnogih, v mnogih državah še vedno uporabljajo kvantitativni kazalniki. In še posebno so tukaj izpostavljeni mladi raziskovalci, ki se pogosto oglašajo v zvezi z načeli koalicije S in izražajo bojazen, da zaradi določenih formalnih omejitev, ki jih vidijo, ne, pri izboru revije, v kateri bi lahko objavili, ne bodo mogli ustrezno napredovati. Torej, koalicija S na svojih spletnih straneh seveda ažurno objavlja različne novice, tako je recimo zadnja novica ta, da vabi raziskovalce k izpolnjevanju ankete o vplivih načrta S na njihovo akademsko pot oziroma na njihovo raziskovalno pot. To je bilo objavljeno 2. marca. Cilj tovrstnih vprašalnikov je, da bi pač koalicija S pridobila
mnenje raziskovalcev in pa vpogled v stanje na terenu, če tako rečemo, in s tem bi lahko prilagodila določene svoje zahteve, da bi bile bolj prijazne do vseh raziskovalcev. Torej, priporočeno je seveda, da spremljamo novice tako na strani koalicije S, kot tudi na strani našega financerja ARRS. Trenutno pa verjetno še velja, da naši raziskovalci, ki jih financira ARRS, še vedno upoštevajo trenutno veljavno nacionalno strategijo odprtega dostopa in pa tudi pogoje, ki jih imajo trenutno v svojih grantih. Naša knjižnica bo skušala pač čim bolj vestno spremljati, a ne, razvoj vseh aktivnosti koalicije S. V ta namen bomo objavljali in posodabljali vsebine na spletni strani portala Odprta knjižnica, ki ga lahko pogledate in je pač v nekem stalnem razvoju in dopolnjevanju in upamo, da bomo čim bolj izčrpni in ustreznih pač informacij pač polni. Sama predstavitev bo pa tudi na voljo na spletu, na voljo je pač na zadnji spodnji povezavi. Toliko smo nekako si zamislili v tem delu. Zdaj pa seveda z veseljem tudi odgovarjamo na morebitna vprašanja, pojasnujemo, hvaležni bomo za pripombe, za različne komentarje in podobno. Z veseljem tudi z vaše strani, seveda.